Zdravo, Urška tukaj. Danes kuhamo preprosto in hitro pripravljeno kosilo, kjer boste glavno vlogo igrala slovenski piščanec in lušten paradižnik. Piščanca bomo nadevali, zrolali, ga s paradižnikom in mocarelo poslali v pečico ter počakali na rock'n'roll okusov. Vse sestavine, ki jih bom uporabila v jedi, sem kupila v Lidl Slovenija. Pečico nastavimo na 220 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. Paradižnik narežemo na tanke rezine. Rezine naj bodo čim tanjše, da jih bomo lažje zavili v rolice. Kolikor so zrezki predebeli, jih lahko stanjšamo. Pazimo, da ne prerežemo do konca. Kolikor pripravljamo piščančje zrezke, piščančje fileje, na kocke narezano piščančje meso ali mleto meso, ne rabimo prati piščanca, ker je pakiran v kontrolirani atmosferi. Zrezke solimo in popramo, ne preveč, ker jih premažemo s pestom, ki je že slan. Pesto si nadevamo kozarček, to pa zato, ker bomo premazali zrezke in da ne kontaminiramo vsebine, ki nam bo ostala v lončku. Zrezke zavijemo kot rulado in jih po potrebi fiksiramo z zobotrebci. Na malo olivnega olja zrezke na hitro popečemo z vseh strani. Odstavimo z ognja, dodamo češnjo paradižnik in pokrijemo s preostankom ribane mocarele. Tako, zdaj pa popečemo še v pečici 20 minut. Zdaj pa izberemo samo še prilogo. Piščančji rock'n'roll. Da ljubiš.